tematska delavnica Socialna vključenost prebivalcev na podeželju. Tradicionalni pohod osnovno in srednje šolcev ob spominskih obeležij v Murski Soboti. V občini Cankova slovesno obeležili praznovanje 24. občinskega praznika. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v sredini izdaji naše osrednje informativne oddaje Dogodki. Lokalna akcijska skupina Goričko je z vodilnim partnerjem Bistra hiša Martijanci organizirala tematsko delavnico imenovano Socialna vključenost vseh prebivalcev na podeželju. V osrčju krajinskega parka Goričko na socialni kmetiji Korenika v Šalovcih je bila v sklopu lokalne akcijske skupine Goričko strani vodilnega partnerja Bistra hiša Martijanci izvedena tematska delavnica z naslovom Socialna vključenost vseh prebivalcev na podeželju. Leta sodi v okvir priprav strategije lokalnega razvoja 2023-2027. Kakšne vsebine so bile predstavljene na delavnici in komu so bile namenjene, nam je pojasnil Jasmin Kukec, direktor Bistre hiše Martijanci. Danes imamo v bistvu zadnjo četrto delavnico vsebinsko za pripravo nove strategije lokalnega razvoja za območje Goričkega. Danes obravnavljamo ta, se pravi, vsebinsko vključevanje ranljivih skupin, pa dejansko tudi vseh prebivalcev na območju. Dotaknili se bomo vsebin, kot je medgeneracijsko sodelovanje, potem vključevanje ranljivih skupin recimo v proizvodne procese, potem pa zelo, zelo radi pa bi nekako načeli tudi tematiko mladih, kako vključevati mlade na podeželju recimo, da ostajajo, tako da to nam je nekako fokus danes dobiti iz območja te informacije. Namen delavnice je priprava strategije, se pravi, mi gremo na teren, danes smo tukaj na Koreniki v Šalovcih, ki je nekako lahko tudi nek primer dobre prakse, kako ranljive skupine vključevati v te proizvodne procese. Se pravi, oni so recimo danes, ne bom rekel tako, neki prvi sogovornik, ker že zelo, zelo dosti so na tem področju naredili, ampak bi tudi rad, pač mi bi radi to njihovo delo še nadgradili naprej. Potem pa pač različne ciljne skupine, ne, predvsem mlade smo povabili, potem tudi ženske na podeželju, tudi z njimi bi radi nekaj nadgradili, pa seveda starejši. Starejši, skrb za starejše, v povezavi recimo v sodelovanju z mladimi, nekaj bi radi tudi naredili na preventivi, zdravstveni preventivi tudi v prihodnje. Te sebinske zaenkrat je to, bomo pa imeli take individualne delovne delavnice še recimo z določenimi ciljnimi skupinami, ne vem, z nekimi nevladnimi organizacijami, podjetji, potem tudi z državnimi inštitucijami, ki pač vsaka na svojem določenem področju dela, to pa bolje neke vrste individualne sestanke. Zdaj si nastavljamo temelje, ugotavljamo, kakšne so potrebe na območju in na osnovi tega bomo nastavili ukrepe, k tem ukrepom pa bomo v nadaljevanju pripisali tudi finančna sredstva. Tako da mogoče še izkoristim to možnost, da povabim vse upravičence, udeležence, deležnike z območja Goričkega, tudi k sodelovanju pri tem. Mi imamo skozi ta čas odprt anketni vprašalnik spletni, kjer zbiramo vse projektne ideje, ki so potem tudi nekako razporejene po teh naših ukrepih. Tako da vabim vse k sodelovanju. Na naši spletni strani, na Facebook strani imamo te povezave objavljene. Vsakdo lahko vpiše kot fizična oseba, lahko kot društvo, lahko kot konc občina, podjetje, kdorkoli, lahko vpiše svojo idejo, pa pač opredeli neke cilje, kaj bi želel s tem doseči in to je nam potem neko vodilo, da lahko zabeležimo potrebe z območja in potem v nadaljevanju ustrezno ravnamo. Financiranje je podobno, kot smo imeli do sedaj, se pravi, financiranje posameznega projekta je v 80% njegove neto vrednosti, se pravi 20% zagotovi upravičenec sam. Zdaj tako na oko približno za novo programsko obdobje bomo imeli na razpolago nekje 3 milijone evrov, ki jih bomo razporedili po teh naših ključnih ukrepih. Javni pozivi pa se lahko pričakujejo tam v začetku leta 2024. Gostitelj delavnice je bila socialna kmetija Korenika, ki je svojo usmerjenostjo socialnega podjetništva, zaposlovanja invalidov in oseb iz drugih ranljivih družbenih skupin ter zaščitenega zaposlovanja, pomemben deležnik v pripravi strategije lokalnega razvoja. Goran Miloševič, direktor socialne kmetije Korenika. Mi smo seveda socialna kmetija Korenika, kot tako je naše poslanstvo dejansko, da delujemo na področju socialnega vključevanja ranljivih skupin. To so zelo široki pojmi, ne, posebej na teh oddaljenih območjih Goričkega je tega veliko, ne, tu so praktično vsi prebivalci sodijo v neko od ranljivih skupin, bodi si, da so starejši, mlajši, glede možnosti zaposlitve, potem tudi osebe z različnimi invalidnostmi. Tako, mi na Koreniki skrbimo za to, da
vsi ti ljudje nekako dobijo pogoje, bodi si za zaposlitev ali pa pač neko storitev oziroma nekaj takega, kar jim lahko olajša življenje. Ne? Zato se tudi sodimo v kategorijo socialnih kmetij in na nek način se zelo uspešno vključujemo tudi v to zgodbo Las Goričko. In predstavljamo enega izmed stebrov prav te prioritete socialne vključenosti na podeželju. Na Koreniki so vzpostavili sistem ekološke pridelave in pridelave živil, zlasti pridelava pa je v veliki meri odvisna od vremenskih razmer na Goričkem. Kakšne so bile dosedanje klimatske razmere in kakšno sezono pričakujejo? Letošnje leto je iz tega vidika seveda malo premokro, ne? Tudi vremenske razmere niso ravno idealne, ne? Za zgodnjo rast, ne? Ampak malo smo se zaostanko, mogoče 2-3 tedne. Sicer pri nas na Goričkem nismo imeli kakih večje težav zaradi povodnje, ne? Tako da še vedno upamo, da bo sezono čisto v redu in normalno. Tukaj prej pomanjkanje vode je problem, ne? Čez poletje, tako da bomo videli, ne? Če ne bo prevelike suše, bo v redu. Je pa vse pa moramo seveda prilagajati, ne? Ker ti vseeno pa delovno pravilo po načrtu nekako potekajo, mi smo odvisni, ker dosti tega nabiramo v naravi ali pa v našem zeliščnem vrtu in seveda, ko pride čas za žetev, ta mora biti upravljeno, ne? Če predolgo pustimo, če prav dežuje, je seveda to izguba pridelka in tega si ne moremo privoščiti. Praktično vse, kar pridelamo na Koreniki, tudi predelamo, ne? V tem smislu imamo eno široko paleto izdelkov, ki so zanimive seveda za končne kupce. Mi smo namreč tudi ekološka kmetija, tako da vsi naši pridelki in seveda tudi izdelki nosijo ta ekološki certifikat. In zelo si prizadevamo tudi, da bi koristi od tega imel čim širši krog ljudi. Tako v zadnjem času intenzivno začnemo ukrepiti sodelovanje z šolami, z drugimi javnimi zavodi, kot so domovi za starejše in seveda vsi ti kot neki akterji na trgu povpraševanja po neki zdravi kakovostno pridelani hrani so za nas zanimive stranke in ne samo stranke kot kupci, ampak na nek način kot partnerje. Kajti mi rešujemo neke probleme, s katerimi se oni soočajo na način, da pač vsem prinese nekaj dobrega, da prinese tudi delovno mesto, v končni fazi kakovost življenja v tem okolju in da ljudje dobijo zdravo hrano, kar je smisel. V organizaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Pomurja je potekal pohod učencev in dijakov ob spominskih obeležij posvečenim različnim zgodovinskim dogodkom in nastajanju slovenske države. Domoljubne in veteranske organizacije Pomurja, združene v koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij, so pripravile in izvedle tradicionalen pohod učenk in učencev osnovnih šol ter dijakin in dijakov srednjih šol iz mestne občine Murska Sobota ob spominskih obeležjih, posvečenim različnim dogodkom v prekmurski zgodovini in nastajanju slovenske državnosti. Pohod se je pričel ob sedežu nekdanjega območnega štaba teritorialne obrambe ter končal v vojašnici slovenske vojske v Murski Soboti. Ob vsakem od petih spominskih obeležij so mladim predstavili pomen obeležja, ena od šolk udeleženk pa poskrbela za kulturni program. Pričetka pohoda se je udeležil tudi podžupan mestne občine Murska Sobota Jure Lang, ki je nagovoril mlade ter ob robu dogodka povedal. Na občini podpiramo vse tvorstne dogodke, ker krepijo našo identiteto, bodi si to identiteta na lokalne naše občine, se pravi Murskosoboške, bodi si, kak postavimo kak prekmurci, krepimo lastno identiteto ali pa konc koncov kak Slovenci. Tu imamo res na te pojme na različnih levela in upravo, ker moramo spodbujati in seveda mlade generacije na njih prenašati vrednote, ker so kvaliteta današnjega časa, tudi naše prihodnosti. Na njih le, ko te gradimo, konc koncov, glede na to, ko so mladi naša prihodnost, moramo na njih tudi prenašati vrednote, s katerimi le, ko živeli prihodnje in na katerim tudi ponosni. Vse, kako sem povedal, Murska Sobota ima tako bogato zgodovino na večjih ravneh, konc koncov nam je to zgodovina se prinesla skozi različne tokove, kar moramo še posebno poudariti, pa na to biti ponosni. Na to dejstvo, ko smo prekmurci bili pod različnimi narodnostmi, pod različnimi državami, se mi zdi k večjimi prednost, kako pa slabost. Zato se mi zdi ključnega pomena, ko to poudarimo, pa prenesemo na mlade generacije. Seveda pa je mladim generacijam predločih let to ne tak prioritetna zadeva, kako je mogoče nam malo starejših leta. Zato se, kako ste tudi že omenili, prijetno, ko se to skozi nekšno praktično delo njim spodbidi oziroma vtisne spomin.
Pri organizaciji pohoda so združile moči domoljubne in veteranske organizacije, kar je pojasnil Ivan Smodiš, predsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo. Organizatorje nas je več, poleg že omenjenih območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo in policijskega veteranskega društva Sever za Pomurje, so še območno združenje Zveze slovenskih častnikov in pa območno združenje Zveze za združenih borcev za vrednote NOB. Ter tudi Šiptarjeva fundacija, pa še ene sem pozabil, Prekmursko društvo Generalmajster. Torej, te domoljubne in veteranske organizacije imamo eno izmed svojih osnovnih poslanstev in nalog, da ohranjamo spomin na, na različne dogodke v zgodovini slovenskega naroda, ki so prispevali na to, da smo Slovenci na tem področju obstali in da danes govorimo svoj materin jezik in da imamo tudi svojo državo, torej samostojno in neodvisno Republiko Slovenijo. Med tem, da ohranjamo ta spomin na različne obdobja obstoja slovenskega naroda, je tudi to naše poslanstvo, da ta spomin prenašamo na mlade. In to delamo skozi različne aktivnosti in ena izmed njih je tudi ta pohod, kjer želimo združiti na nek način ustvarjalnost mlade, torej da se na vsaki tej delovni točki, ko se ostavimo po posameznem spominskem obeležju, tudi predstavijo. Potem pa posamezni predstavniki organizacij, na katero obdobje se pač nanaša posamezni spomenik, na kratko povejo o tistem obdobju in pomenu tistega obdobja za obstanek slovenskega naroda in tudi o spomeniku, kaj predstavlja. In to je, prav mislim, da tudi mlade to spodbudi, pa to je pokazalo, recimo včeraj smo ravno zaključili z zaključno prireditvijo literarnega na ta čas spominska obeležja pripovedujejo, kjer se prav tako vsako leto je odziv mladih in šol ter tudi srednjih šol odličen in tudi pišejo mladi o tem in tudi razmišljajo in mislim, da je to prav, ker ne pomeni samo na nek način ohranjanja spomina na neka zgodovino, ampak tudi krepitev domoljubja in nekaj pozitivnega vzdušja danes. Na poslopju policijske uprave Murska Sobota je spominska plošča, ki je posvečena dogodkom koncem 80-ih in začetku 90-ih let. Več o njih Drago Ribaš, predsednik policijskega veteranskega društva Sever za Pomurje. Tu je bil sedež uprave za notranje zadeve, se pravi tudi tako danes sedež pomurske policije, enako območje je bilo in tudi enake pristojnosti. Tako da tu so se že dogajale stvari leta 89, ko je posebna enota milice šla zapret južno mejo 1. decembra oziroma en dan prej. Potem se je pa praktično tu stalno dogajalo priprave na volitve aprila 90, poskus odzema orožja teritorialne obrambe in potem vračanje tega orožja na tajni način iz vojašnice. Po plebiscitu tudi priprave na osamosvojitveno vojno, tere si nismo želeli, vendar se je nekako pričakovalo, da bo vsaj do nekih izrednih razmer prišlo, ne pa do takega obsega, kot je potem v resnici prišlo. Kakšen je pa pogled mladega rodu na zgodovinske dogodke izpred več kot 30 let? Odvisno je od nas, se pravi od nas in od staršev, ali bomo prenesli to, kar se je v Sloveniji dogajalo in kako smo postali najprej narod, potem pa država, ali bodo to vedeli in to spoštovali ali pa ne, temu se reče domoljubje in to izvajamo praktično v koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Pomurje, kjer smo združeni na vse veteranske in domoljubne organizacije na različne načine. Eno so predavanja v osnovnih in srednjih šolah zadnjim letnikom, drugo so je literarni razpis, včeraj je bil zaključek v Pucuncih tega ta zadnjega petega razpisa, potem razstave po šolah in druge okrog tega časa. Eden novejših načinov, ki se v zadnjih petih letih so pa tudi ti pohodi, ker mladi ne poslušajo v razredu, ampak grejo na teren in si probajo na ta način predstavljati, kje in kaj in kako se je dogajalo, da nekako na ta način probajo ugotoviti, kako smo prišli do države. To ni vsiljevanje nekega militarizma ali česarkoli, ampak to je preprosto to, kar je v vseh državah in pri vseh narodih, da se začne spodbujanje domoljubja pri mladih. Pozneje je to zelo težko in praktično skoraj brez uspeha. V prekmurskem društvu Generalmajster Murska Sobota z zgledom nadaljujejo vrednote moža, ki je na prelomu prevratu slovenske zgodovine postavil temelje slovenske države. Marjan Farič, predsednik tega društva, o dogodku. Koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Pomurja
Vsako leto organiziramo, torej že peto leto za povrstjo, literarni natečaj Spominska obeležja pripovedujejo. In nekako je vzporedno z tem natečajem za osnovno šolsko in srednješolsko mladino vzniknila tudi ideja o pohodu in spoznavanju lokalne zgodovine v mestu Murska Sobota. Tako zdaj prirejamo ta pohod že mislim, da tretjič ali četrtič, tako da število udeležencev vsako leto raste. Letos pričakujemo okoli 300 pohodnikov, osnovnošolske mladine Mursko-soboških osnovnih šol in osnovne šole Bakovci in potem srednjih šol v Murski Soboti, veteranskih in domoljubnih organizacij in pa slovenske vojske. To je, bi rekel, da en izjemno dober primer sodelovanja civilno-družbenih organizacij z torej mestno politiko, potem šolskega prostora in pravim domoljubnih in veteranskih organizacij. Pred pričetkom pohoda smo v objektiv kamere ujeli dijakinjo ekonomske šole Murska Sobota Nejo Bakan. Kakšna so njena pričakovanja? Tudi fajn je izkusiti to z svojimi sošolci pa prijatelji, dosti bolj če sani deš. Tudi izkušnje pa tudi dobro za kondicijo malo dobiti, coj, pa kakšne zametosti ogledati ali kakšnega. Morda se nam v današnjem času zdi, da starejši pozabljamo na prelomne trenutke osamosvajanja Slovenije in se domoljubje izgublja med mladimi. Vendar, to vrstne dogodke, kot je pohod osnovnošolcev in srednješolcev ob spominski obeleži, dober primer vzgajanja neizključujočega domoljubja pri mladih in je za družbo najboljša pot, da postanejo zavedni in aktivni državljani. Za slovesnostjo, podelitvijo zahvalnih listin občine Cankova z zasaditvijo potomke najstarejše trte ter otvoritvijo prenovljene hiše dr. Augusta Pavla so številni obiskovalci počastili občinski praznik občine Cankova. V Cankovi so na dostojen način obeležili praznovanje 24. občinskega praznika. Najprej so v kulturni dvorani pripravili slovesnost, na kateri jih je nagovoril Danilo Kacijan, župan občine Cankova, ter zbrani izpostavil za prihodnost dve prioriteti. Prva je izgradnja vodovoda v naselju Gerlinci, ki je še zadnja od osmih vasi, ki ga nima. V roku meseca dveh bo vodovod končan in druga prioriteta je izgradnja športne dvorane, ki bo tudi prostor za organizacijo prireditev. Slavnostni govornik na prireditvi je bil poslanec državnega zbora Damjan Zrim. Župan Danilo Kacijan ter svetnik iz Gerlincev, Franc Čerpnjak, pa sta podelila 9 zahvalnih listin občine Cankova posameznikom, društvom in podjetniku za njihovo požrtvovalno delo. Za kulturni program so poskrbeli malčki iz vrtečevske skupine Sovice, mladinski pevski zbor osnovne šole Cankova, sestri Nemec na kitari in harmoniki, mešani pevski zbor društva pokojencev Cankova ter folklorna skupina Podkolonca Cankova. Po osrednji slovesnosti se je dogajanje preselilo ob prenovljeno hišo dr. Augusta Pavla, kjer so učenke predstavili življenjsko, znanstveno, raziskovalno in pedagoško delo tega velikega prekmurca in svetovljana. Ob zgradbi so zasadili potomko najstarejše trte, duhovnik Joško Vinkovič je blagoslovil posajeno trto ter obnovljeno hišo, da bo leta služila svojemu namenu. Nato pa so s prerezom traku Danilo Kacijan, župan občine Cankova, Monika Hajdinjak, predsednica turističnega društva Cankova in Branko Pintarič, predsednik kulturnega društva August Pavel Cankova, odprli prenovljeno rojstno hišo Augusta Pavla, ki bo odslej dom kulturnim ustvarjalcem, jezikoslovcem, umetnikom, turističnim zanesenjakom ter občankam in občanom. Ob dogodku in ob zbranem velikem številu obiskovalk in obiskovalcev je župan Danilo Kacijan povedal. Če si vidiš taka množica ljudi, da pride na eno občinsko proslavo, pol ti ni žal, da nekaj delaš. Jaz sem tudi na samem proslavi povedal, da to je izredno dobro pridobitev, da človek brez kulture ne, je človek brez duše. Danes sem tudi poleg te otvoritve, ki smo imeli, ta hiša je res, bom rekel, ena prihodnost, ker ljudje brez kulture so pravijo kot srce brez duše. Jaz verjamem, da bo se na Cankovi začela odvijati zadeve v širšem smislu, ker danes so pogoji, da bi lahko to delali. Ne nazadnje sem tudi povedal danes, da predpogoj je,
da še tudi dokončamo športno telovadnico in sem prepričan, da jo moramo narediti, ne, ker danes je bila dvorana premajhna. To se pravi, da je to tisti izziv, katerega sem si tudi še zadolge teh treh letih pa pol. In ne na zadnje, vse tisto delo, kaj smo ga do zdaj upravljali, jaz se bojem res zahvaliti vsem, ki so bilo, kaj mi smo ogromno naredili volontersko. Ki ni žal, zakaj se delo. Ker bi bilo danes najslabše pa najtežje mene kot župana, če bi imeli prireditev zaradi mene. Ampak prireditev je zaradi občank in občanov občine Cankova. Bil sem tudi presenečen, da je prišlo kar ogromno ljudi, ne samo iz občine Cankova, ne samo iz Pomurja, tudi iz sosedne Štajerske, tudi iz Ljubljane in iz sosedne Mađarske, iz sosedne Avstrije. To se pravi, da danes ni več meja. Dr. August Povel je bil aktivn na Mađarske in v Avstriji. Ne nazadnje, samo 4 km od nas Potrna je tudi njegova spominska hiša na avstrijski strani. In tudi v Monoštri in na Porabju, jaz sem bil zelo vesel, da sem videl, da so ljudje prišli tudi od tam. Tako da Cankova ima neke možnosti v prihodnosti, da postane še večja. Ne samo večja po kvadraturi, ampak večja po poznavnosti, kar mi je tudi želja. Obnovljena hiša dr. Augusta Pavla bo kraj za medgeneracijska srečanja in za ustvarjanje številnih društev, med drugim tudi za turistično društvo Cankova, čigar predsednica Monika Hajdinjak pravi tako. Sedaj po dolgem času, po kratkem premoru, društvo uživili, kajti predhodnica, gospa Hilda Vogrinčič, je to društvo vodila skoraj 30 let in si želimo, da bi njeno delo nadaljevali. Imamo pester program, ravno v rojstni hiši dr. Augusta Pavla si prizadevamo ponuditi raznolike dejavnosti, tako kulturno-zgodovinske, strokovna predavanja, delavnice, tako za mlade, kot tudi za starejše. Se pravi, da postane nek prostor druženja in stičišče za različne generacije društva in posameznike. Se trudimo tudi na Cankovi v središnjem naselju, da bi bili čim bolj povezani in da bi, mogoče je pa prav ta priložnost sedaj, ki se nam je ponudila, spet ena nova vez, ki nas lahko ponovno združi. Je pa res, da je ljudi za kakšno prostovoljno dejavnost, pa tudi konec koncev udeležbo, če dalje manj. Nekako bi jih bilo potrebno spet navdušiti za kulturno zgodovinsko dogajanje in pa obuditev dediščine. Velja v Cankovi nameniti kakšnemu turističnemu dogodku posebno pozornost, ga osvežiti, ponovno postaviti v spredje? O tem smo zelo veliko razmišljali, ko smo sedaj ponovno pripravljali program za letošnjo leto. Nekako smo bili v preteklosti poznani po Jožefovih dnevih, zelo odmevna je bila pustna prireditev tudi pred leti in pa v poletnem času so bile turistično-kmečke igre. V tem letu smo nekako šele tipamo, kaj bi ponudili, ampak v dolgoročno pa smo razmišljali, da bi tudi te prireditve oživili in jim dali neko novo noto ali pa vsebino. Že razmišljamo o tem, kako privabiti, kako ponuditi nove vsebine, tudi povezovati morda različna društva, kajti smo majhni in vidim prednost v tem, da če se združujemo, povezujemo, da je potem tudi uspeh in pa nek cilj lažje dosežen. Kaj pa pomeni večnamenski prostor v hiši dr. Augusta Pavla za kulturno življenje v kraju? Smo poprašali Branka Pintariča, predsednika kulturnega društva August Pavel Cankova. Ja, mislim, da je to ena lepa priložnost za vse društva, predvsem za društvo August Pavel za nov zagon. Se pravi, imamo se kje dobiti, se imamo kje dobivati, je to na enem nivoju in mislim, da je sama zgradba prav namenjena kot idilično za ta namen. Notri je knjižica, potem je ta prostor, kjer se dobivamo, potem je spominska soba notri, spodaj je lepa lična klet, tako da se župan res lepo potrudil, poskušal ohraniti vse te ene stvari, ki so bile notri, tako da res prekrasen ambient. To bodi up zopet, da bo naprimer kakšna ta gledališka skupina se je na novo formirala, se pravi, kakšen recitacijski krožek, potem možnosti je res, mislim, tudi glasba. Ne. Držimo to eno cankovski lepi govor, gorički govor, ne, pa še gor, pa na vse strani.
Praznovanje občinskega praznika se je nadaljevalo s pogostitvijo pred poslopjem občine Cankova, združenim ob glasbi in v prijetnem vzdušju. To je bilo za danes vse. Hvala za vašo pozornost in do naslednjič, nasvidenje.